In zdaj, a ta burnout, ki ga zdaj si že večkrat omenil, je bilo že tukaj, ali je bilo to si že od tukaj šla pol v to vlogo svetovalke, ker na Simobilu pa nisi bila več v službi? Ne, tam sem bila pa že zunanja. Svetovalc? Ampak je bil burnout pred ali po? Ne, jaz sem ta prvič, kar nisem vedela, da je burnout, ker ti moraš vedeti, da to, a ne takrat, se pravi, a ne, če bi šla zdaj, ti veš, kako jaz transakcijsko-analitično razložim burnout, ne, v tem smislu, a ne. Ampak tako, kot mi moja kolegica, psihologinja, ne, reče, ne, to je pač depresija, to je od nekdaj tako bilo, a ne, pač je bil, a ne, in kar je res, seveda, na koncu je to, a ne, depresija ta neka, a ne, ko ne vzdržujemo nekih pogojev več, jih ne zmoremo več vzdržati in nekako se pade nam vrednost na poden, a ne, ko smo brezvredni, nič vredni in tako naprej, a ne, v tem smislu. In a ne, ta prvo neko izkušnjo s tem izgube vrednosti, biti nič, kot je vzeta, kot je čez noč odvzeta vrednost, je bilo na McDonald'su. Samo jaz nisem razumela. Okay. Se pravi, jaz sem bila tam kot ta young shooting star, prepotenten, omnipotenten bi rekla, a ne, polna sebe. Okay. A veš, jaz to z distanco probam z ljubeznijo o tej Niki govoriti, a ne, je pa seveda me morali pripeljati, kamor me je pripeljali. Ne v smislu, da sem jaz slaba ali pa, ne, ali pa da nisem bila dobra do drugih, predvsem jaz nisem bila dobra do sebe. A ne? Jaz sem nadkompenzirala te svoje manjke, ki jih nisem znala drugače nagovarjati, a ne, pač nagovarjala na način, da sem, a ne, bodi si se tako prezentirala ali pa bodi si skozi delo svojo identiteto, te marketingašice, če hočeš, ali pa whatever sem že bila v tistem trenutku. In jaz sem delala po 15 ur na dan v McDonald'su. Mene je to zanimalo, mene ne pravi plačati. Mene je to dogajalo, mene je bilo vse noro, the best. In jaz sem toliko duševne hrane dobila na ta način, da sem praktično druge jo niti ne iskala, niti jo nisem mogla v tej obliki dobiti, nič ne bi zamenjali tega. Se pravi, moji prijatelji, moja družba so bodisi še študirali, ko sem jaz že po svetu, tle London, tam, tiste šolanja tam, ne, prezentacije, ne, tada, v glavnem. Ko se je meni to dogajalo... Kjer leta je bilo to, Ingridi? Ja, to bi mogla zdaj mi dva mogoče LinkedIn pogledati, se pravi, zdaj govorim McDonald'su, se pravi, sem jaz stara, pa ne vem, 25 let, 24, 25 let, mlada. 25 let, ajde. Kaj to pomeni zdaj? 25 let sem stara, to se pravi 68-letnik, ja, 68, ajde, računiva, 68, 78, 88, pa 5. To pa res zgodi. Ja. Ja. To pa res zgodi. To je, seveda, takrat sem jaz komaj dobro diplomiral. Ja, če sem obdelal, ne? Ja, ti si bila pa že tak car. Ja. Okay. In je bila ta, a veš, nisem bila sinhronizirana z generacijo, a ne? Ja. Jaz se spomnim, a ne, jaz sem praktično en teden, recimo, tako imam v spominu, da sem, ne vem, en teden v mesecu bila nekje. Šolanje tada den gore nala, ne? Kovček, pa na žur k mojim prijateljem. Takim, mislim, super ljudje, ampak v easy, razumeš? Mislim, enega malo počas, malo tako. Jaz pa našponana, navita, razumeš? Mislim, to ni šlo skup, ne? Skratka, kje sem jaz zares se počutila sinhronizirana z okoljem, je bilo pač to v tem službenem okolju, po možnosti agencijskem še boljš. Ja, seveda, agencije so pa sploh pedenale vas v nulo. Pa jezik smo govorili. Ja, jezik ste govorili, pa jasno, oni so skrbeli za vas, ker vi ste bili v bistvu, jaz sem
In ta servis so se znali, posebej futura, jaz sem se učila tudi tega. No, pa so se tudi pa imeli, da pa... Seveda, ampak jaz sem z njimi, a ne? Vsi so se znali ta servis. Definitivno, seveda. Tako, tudi ta servis v polnosti. Tako. No in v glavnem, in pol, koliko sem pa tam, v glavnem meni to zdaj tale letnice, to bi bilo kar zanimivo, ampak v glavnem jaz očitno že imam motor, to je bolj proti koncu, ali sem pa mogoče starejša, 2-3 leta več, kot sem rekla, v glavnem in pol imam jaz motor in v glavnem ne bi šla jaz na Madžarsko, na eno tekmo. Jaz sem ta offroad, Yamaha Tenerife imela in naj bi šla na sem trenirala malo, kakor en rally varianta, in jaz privolam v eni varianti, v enem paralelnem vesolju, da bom šla sama na Madžarsko, da je treba, do štartne pozicije treba priti, In kar to se jaz nekaj zmenam in tam nisem v glavu, what the fuck, nisem res, skratka, kakorkoli to, nekaj, jaz omnipotentno, jaz to zmorem vse, brez velikega razmisleka. Dopust imam zmenjen, torej to bo moj dopust, sprav, mlada punca, atraktivna, pametna punca, ki je to njen dopust, to ti veliko pove o mojem socialnem, zares v bližini, o teh stvareh, kje imam jaz sidro, živim že sama v stanovanju in tako naprej, nimam fanta in tako, ker pač sem v službi in sam tam mi dogaja, In skratka, pride dan dopusta iz 15 ur, ampak ne 3 dni pa 14 dni, sprav mesece in mesece, se jaz naslednji dan zbudim v nič, v prazen, v nekam, kamor ne grem. Mislim, ne vem, kjer na rab, ker imam jaz dopust in recimo čez 2 dni moram pa na pot. In kam grem? Grem seveda na Futuro na kavo. Tako kot vsak dan, ker ne zvem, kaj bi sama sabo. In večkrat mi to, se mi zdi, ratuje jasno, da je to malo weird. Veš, malo tako, jaz se ne počutim, nekaj ni, malo je bilo off in pojavil se mi strah, te poti, v bistvu, kar si ga ne priznam, nimam niti stika, jaz nisem v stiku s sabo, da bi vedela, da bi se slišala, jaz moram kolepsirati, če se hočem ubraniti te poti na Madžarsk, če hočeš. In moram, in da vsa ta resnica moje bednega življenja, ki je praktično realizacija sebe skozi delo in ljudi, ki so moji delovni kolegi, da je to močkaj žalostno. Pride to neko spoznanje in v bistvu žalostno končam v nekem, v enem kotku. Nisi šla na Madžarsko? Ne. In se spočijem, grem na Madžarsko, se spočijem in ta prvi dan delo... Koliko je to teden? Verjetno, ne vem, nimam pojma, 14 dni mogoče. Po 14 dni pač spet sem 15 ur v službi, ker sem zarabila se sam spočiti. Mislim, ne dojamem. Skratka, ta burnout, za nazaj vem, da je bil nek tak meltdown, sem ga kasneje... Opozorilni burnout. Če bi takrat bilo toliko osveščen, kot je danes, bi mogoče se že kaj prej zgodilo, bi jaz to malo več vedela. Razumeš, mi se med sabo nismo pogovarjali. To je s te kolegice, ki pravimo, nekaj mi takrat reka, pa to je, kaj pa nisi, ne vem, nekaj... Mi se o tem nismo pogovarjali. To je bilo sramotno, mislim, ti si mogel biti mašina. To je čas, ko se mobitelov, mislim, ko se začne kaj point v tem, da si 24 ur na dan na voljo, mislim, in da razumeš, to je bilo kot pištolo, si imel kot tole, Da je drama. Halo, nekaj del pri telefonu, mislim, si bil pomemben, zdaj si pa temu odpovedal, za kar ne zmoreš, ali kaj, mislim. To ni šlo skupaj, s tisto identiteto in s tistama, ta res pač okolje, ta japijevstva in tega. Danes je to popolnoma drugače. Takrat smo to živeli. To je bilo, pa sploh v agencijah, pa sploh, dobro, v agencijah pa sploh so bili nahajpeni, ki so morali pa še skrbeti za vas in tam pa, če nisi bil čisto stresiran, si bil tak čisti loser, po moje. Tako, ko sem jih jaz dojemal, ko sem jih gledal malo od zunaj.
Tako da pol ta drugo, ko sem pa že vedela malo več, kaj se dogaja, pa v bistvu, ko sem pa že potem zdaj tukaj na ProPlusu, imam otroka, nekako ne zmorem obojega, nekako to ne gre, posod se počutim krivo, malo se mi prešihtajo vrednote, ne vem, ne morem več črpati toliko zadovoljstva iz dela, to manj me zanima, kakor me je prej. Mislim tako, tam je ena velika neka sprememba, s katero se ne znam soočati, ne vem čisto dobro kako, ko sem doma, je tam, v glavnem mes, tako. In tako da v bistvu je tudi odhod moj, v enem delu tudi posledica tega, popolnega shifta nekih vrednot, kaj je meni pomembno, s čim se želim identificirati in kdo želim biti in kot kakšno hočem biti prepoznana, kako želim, da me ljudje vidijo, ko me pogledajo. V tem smislu, recimo, če zdaj karikiram, če bi takrat mi ti rekel, wow, Cruella de Vil, bi bila izredno ponosna recimo na to, v tem smislu, valjda obvladam, kaj, da je to prinesem, mislim, da tudi dejansko tako delovala, tudi tako funkcionirala. In takrat mi pa ta podoba mene ni bila več všeč. Ko si rekel, da te na nobenega ne spominjam. No? Meni so na popu govorili Ksena, ker ona, ljudi ponovadi spominjam na nekoga in to je ponovadi neka borka. Ksena, poznam, vem, kje je Ksena. Ksena. Pa take imajo, pa Cruella de Vil. No, ampak to, ko sem omenil Cruella de Vil, ni bilo mišljeno kot nekaj slabšalnega, ampak kot neka metafora. Sem razumela, pač nekega odločnega, Se pravi, drugo je pa, recimo rečejo, ta ženska kaplemenico, te simbolika mogoče, Tretjega rajha ali pa recimo tudi stalinizma, te ženske, močne ženske, tudi pač postava taka, in ta, pač tako me ljudje vidijo. In se pravi, zaradi tega si šla iz ProPlusa, a si takoj te takrat potlej potegnil da si se vprašala, kaj se dogaja z mano, pa v to psihoanalizo, pa v študij tega, ali... Ja. Mislim, a se to vzporedno dogajalo pa s tem svetovanjem? Oziroma... To se je moglo nekaj vzporedno dogajati. Mene je tako kot tebe, so ljudje zanimali vedno. Vedno. Sem imela tudi od nekdaj odnose ena na ene. Se pravi, mene je zanimala globina človeka. Vedno. Nisem dobro funkcionirala, zelo dobro sem funkcionirala, ampak me to ni napajalo in je bilo to treba samo obvladati, preživeti, zopet rečem. V odnosih ena na ena. Tukaj sem pa lahko dobila tudi kaj zase in tukaj sem si upala tudi dati sebe drugače kot Cruella de Vil. To je bilo kontrolirano, tukaj sem toliko varnosti zaštekala, to. In v tem smislu psihologija, to se pravi neko to že samo razumevanje, mene zanima, kako, zakaj tako, kdo si, zakaj tako, zakaj ne drugače. Sem zmeraj tudi ljudi ubijala s temi vprašanji in vedno spraševala, še danes me hecajo, da ne moreš ljudi vse tako vprašati, ker jaz dejansko zvedavo sprašujem, pa se včasih sliši, kot da malo zaslišujem. Na meni je pa res me zanima. Čakaj, zakaj ti si to? A veš, ne slišiš? Čakaj malo na tej. Zakaj si zdaj ti to rekel? Zakaj ti to? Ker enostavno hočem ne judžati, ampak razumeti tvojo logiko. Mislim, kako ti to razmišljaš? Mislim, da je povej, to me je zmer. In ko sem jaz odšla iz popa, sem šla v turbulentnih okoliščinah, ta odhod ni bil enostaven v tem smislu, ali pa ni bil pravličen, ali pa ne vem, tako je bilo kar napet, saj zame, sem to doživljala zelo tako. In sem vedela, da rabim, sprav ta burnout, če hočeš, kot tudi delček, prosim, da ne bi kdo narobe razumel, pop z mojim burnoutom nima nič, mene noben česar silo ali pa kaj, vse v redu, ampak tako, smo itak sami. Seveda. No, v glavnem, v tistem stanju sem jaz samo vedela, da prvič ne morem nikamor,
sprav, ker na nacionalko ne grem, druge televizije, mislim, kam ne grem jaz tistega leta, ne vem, zdaj točno 2007, biti direktor marketinga in odnosov z javnostmi na Pro Plusu. Meni se ni zdel, nočem na multinacionalko, to sem learn, ne grem več v tisti sistem, to ne bi. Se pravi, kam grem jaz lahko, mediji, ok, televizija, ne bi šla na radio, pa ne bi to, meni se zdel, da tukaj jaz nimam kaj več, da bi jaz lahko šla, da rečemo temu na boljša, pa na vzgora, po tem smislu. Poleg tega sem utrujena, izčrpana in tako naprej in itak vem, da rabam luft, Sem rekla, če sem se z Mižotom usedla, sem rekla, sem dobila popolno podporo, da sem lahko doma brez problema in da prosim, da to ni dvoma, da dobim neko distanco, da se malo spočijem in tako naprej. In jaz tega žal spomina nimajo, sem jaz to potlačila, ne vem kakorkoli, ampak v glavnem en zelo pomemben del je bil, da so te ljudje, s katerimi smo, to se pravi OK Consulting, ki je takrat sodeloval pri izbiri kandidatov, kar je bilo pod marketingom, sem jaz delala. OK Consulting je neka firma, ki je takrat pomagala pri izbiri kandidatov za razne reality šove, ker to je spadalo pod marketing, jaz sem bila tukaj zmeraj v komisiji. In nismo pa to delali sami, so bili psihologi zraven in tako naprej. In že to, oni so pa te jajovci, glavno kakorkoli, in smo se fajn ujeli in to je bila ena zadeva in pol tako nekako je prišlo to tudi, kaj pa, ko bi šla ti do Zorana, ko sta pač Niko Mejaš, pa Zoran Milivojević, pa me kontakt pa tako naprej, pa sem jaz potem pač rekla, vse v končni fazi, kaj pa je nekaj pa bi počela, bom pa jaz končno v življenju. Zdaj pa teh letih bom jaz končno delala nekaj za dušo, pa je bila to primerjalna književnost, recimo, sem rekla, tole itak ne bo šlo, to bi bilo, umetnostna zgodovina je bila ta druga, recimo, stvari, to je tista, začeti treninge, pa ne vem, kjerih letih, pa ne vem, minut, in je bilo, to me pa tudi zelo zanimalo, pa zdelo se mi je, da tako kot mnogo terin rečem, da vsi je na nekem nezavednem nivoju tebe zanima razumevati, zato ker v bistvu na nek način hočeš razumeti sebe, pa se pomagati. Tako da sem se pol vključila v to, v študij transakcijske analize, sem pol leta in leta to študirala, tudi pol še v skupinah, ko sem že dobivala certifikate in zaključila uradno delo, pa sem pa se še odločila še za Sigmund Freud univerzo, pa še tam pol. Ampak to pri tem Milivojeviću, se pravi, oni so ti priporočali njega in si pol pač njega, nisi pogledala, to je pa, zdaj pa. Ne, sem prišla k en razgovor in me prav zanima, kako bi on to povedal, ampak jaz se sebe živo spomnim, se pravi, seveda sem zamudila, ker jaz sem bila še v tistem navitem, čist v Iberturah. Jaz sem nesreče povzročala, avtomobilske in tako naprej, to, ki je bilo, to razumeš, noro, res bolano. In pridem seveda, vse to me sem model, a veš, carpe diem, carpe minute, mislim tam, da se sedem tam to in on vas umirjen, pač tako, človek. Ja, ok, in kaj je to in jaz skratka rečem, da mi pa pač žal, ker sem malo zamudila in pa da tudi moram jeti, ker imam pol že naprej in tako naprej, ampak sam tukaj, da bi jaz malo vprašala, da imam denar in da imam čas in zdi se mi, da imam kapaciteto. Koliko je najkrajši čas, v katerem jaz lahko zaključim študij transakcijske analize? Genialno, Zoran, da bi jaz rekel, da padu v smeh, recimo, ker seveda jaz nisem imela blage veze o kakršnem koli procesu, o kakršnem koli duši, ki capla za umom in da bo to trajalo. Imam čas, kapaciteto, da je minimalen čas. A veš, da jaz, seveda, da tako, ja, valjda, ne. Efficiency, razumeš, mislim. In padem v grupo Zorana Milivojevića, ki notorično zamuja najmanj 1 uro na vsako predavanje, takrat, ne vem, če še danes to počne, mi smo njega vidno čakali. In to je bila najboljša šola zame. A to se ti zdi v redu? Ne bova šla tja, ker je to večno, ker to je, glede na to, da se to čisto vsak vpraša in da je definitivno v vsaki skupini, vsaj en, če ne pol skupine, ki reče v enem trenutku, pa dober Zoran,
Pa kaj ti misliš? Mislim, pa mi te zdaj kle čakamo, pa te zmeri te čakamo, pa ne vem, nekaj, a ne? Ja. Ne bi niti rada razkrila, niti to je pač del procesa in tako naprej, kako on to, kaj je on to, a on to dela za nalaž, ali ne dela, ali je to del, mene ne zanima, definitivno vem, da deluje in da je zelo dober. Jaz sem odnesla samo dobre stvari od tega. Prav, jaz sem se pravi, mit, da je treba izkoristiti vsako minuto, kar je on preprosto rekel, pa izkoristijo, pa imaš ljudi, pa razgovarjaj. Se me razumeš? To ja, ne, jaz, dobro, mogoče lahko tukaj pristanem na to, da je bil del to njegove metodologije, pristopa vsega tega in se mu v tem vidiku pa lahko upraviči. Ampak drugače pa meni se zdi zamujanje. Spoštovanje pa to, ne? Tako, točno to, ja. Ja, ok, bi imel debato z njim, ja. Eden izmed, ja. Jaz sem jo imela tudi, ja. In? Se ti pravim, to sem dala ta primer, ne? Na splošno cel potek, kakšen tempo ima neko delo v neki skupini, kjer je tam 20 ljudi in ki so popolnoma različni, ki nima, do takrat sem živela izključno v družbi ljudi, ki so bili kloni mene. Vsi isto nori, vsi na iste načine pridobivali enote pozornosti, se potrjevali, delali bodi si za slavo, denar ali za ne vem, nekaj, razumeš, mislim v tem smislu, ne? In pa prišli v en drug svet med ljudi, ki imajo čisto popoln drug referenčni okvir, ki jih čisto druge stvari driverjo, ki počasi govorijo. Pa so še lih tako inteligentni, lih tako razgledani, lih tako zanimivi, ki jih jaz v življenju ne bi spoznala, še najmanj imela potrpljenje z njimi sedeti na kavi, ker fucking povej že, ker jaz čez 10 minut imam avioni, kamioni, razumeš, še treba to, mislim, gremo delati, mislim, nekaj. Razumeš, mislim, ta nek, wow, to je meni bilo to, da je best. To pa verjamem, ja. Da ti priješ v skupino in da reče Zoran, dobro, šta ima novo, in da greš ti krog, 22 ljudi pove, šta ima novo. In je to, razumeš, ti to zdržiš in na začetku ti seveda žila ven, mislim, razumeš, pa kvaj zdaj to, jer smo to platili, veš, ne. Pa seveda, ne, it's a process, fajn. Jaz to zelo priporočam, v glavnem za mene je to po moje isto, kot če greš, kam pa misliš, da grejo ljudje, ki grejo, ne vem, v Sicilijo ali kam že grejo na tiste joga, evo, prosim te. Sam si bil na yoga retreatu z Lenko, a ne? Ja. V čem je point, poleg tega, da si se na glavo postavil? No, tempo. Niti ni bil moj namen se postaviti na glavo. Exactly, ja. Lenka je rekla, da bi to šla in jaz sem rekel, jaz sem z veseljem spremljal, nisem imel jaz niti namen tam nekaj joge delati. Ampak pa sem pogotovil, da kaj pa bom, ne? Ja? Kaj pa bom? Ker je to v neki vasici, daleč od nekega resnega turizma, ena oštarija in to je rekel, dobro, da ne zgubljamo časa. Si šel s tem principom, super paralelo mava, evo. Itak, velik. Bom pa še jogo, ne? In sem se kar naenkrat tam znašel. Ampak ja, dejansko je smisel tega retreata je upočasniti, jasno. To, da ti počasniš, ko se počasi, plavaš, 2 ure plavaš, pol imaš pa itak še pa svet čas. Sedaj jasno, pol človek, ali pa jaz si ne morem kaj, mi smo 3. dan, zdaj je bilo treba pa pol avto najeti, pa iti že gledati Knososovo palačo, pa to pa vse eni so bili pa še bolj naspiderani, tam 3 dekleta, ki so neke anaerobne trenerke, to so bile toliko na spidu, to so... Ker sem se tako premikal, je šlo tako, ne? In to transakcijsko analizo, se pravi, to ni bilo, koliko sem te preprašal, da bi ti naredila, ali boš Freud, ali boš Jung, ali boš nekaj, ti si tega obodla in on ima to transakcijsko analizo, ki je čist njegova pogruntavšnja. Ali je to vzel? Ne, to ni njegova pogruntavšnja, to se pravi, to je Erik Bern, je ustanovitelj transakcijske analize v 50. letih prejšnjega stoletja
In danes je transakcijska analiza, seveda, je tudi tako kot psihoanaliza in vse te modalitete različne in tako naprej. Pač imamo tega je danes pač seveda veliko in tudi transakcijska analiza ima določene veje. To, kar Zoran Milivojević uči, bi jaz rekla, je neka klasična transakcijska analiza, se pravi, pomeni, da ostaja zvesta nekim konceptom Bernovih, ki pa so kakšni, kaj pa point je pa v tem, da je bil on psihoanalitik do 43 svojega leta, in je potem transakcijsko analizo v besedu skupaj še z drugimi v Kaliforniji, tam velikimi imeni transakcijske analize, so jo naredili zato, da bi se lahko približali pacientu, so takrat rekli, tudi oni, klientu, torej, da mi, če vzpostavimo nek jezik in lahko psihoeduciramo klienta z koncepti, ki so enostavni, ki jih razume 6-letni otrok, kar je bil cilj, ko so jih konceptualizirali, za razliko od psihoanalize, kjer je zelo težek jezik, zelo nedomač jezik, analne faze in tako naprej, s tem si klient ne more nič pomagati, da smo mi bolj on the same level, to se pravi, transakcijska analiza kot humanistična veja tudi ne odpisuje sposobnosti razmišljanja, odgovornosti za svoje vedenja klientu oziroma pacientu, in v tem smislu ne. Čakaj, da to skontempliram ta stavek. Se pravi, transakcijska analiza ne odpisuje sposobnosti razmišljanja pa vedenja klienta. Se pravi, ni tako kot Freud, ki je rekel, to nam je dano. Pustimo zdaj Freuda, ampak recimo danes, pa bom zdaj prosim kolegi poenostavljeno govorim, ampak danes grejo danes je veliko tega, ko se izredno v rokavičkah dela z klienti. Se pravi, mogoče, ker je samo okolje malo, ker imamo te snowflakes otroke, mogoče smo jih ustvarjali, in verjetno potem tudi, da klienta, da se ga ne konfrontira preveč, da je tukaj, v tem smislu, da se zelo pazi. Se pravi, ta klasični del se mi zdi, da je veliko več dela na tej, hočem reči, konfrontaciji, več je direktivnega, v tem smislu, da pač verjamem, saj bom jaz zase govorila, ne vem, kaj dela Zoran, pustimo ga njega zdaj. Tako, kar je bilo meni všeč, to, kar sem poslušala, je pač, če zdaj samo zaključiva Zorana. Zoran, kako on koncepte, Bernove koncepte in koncepte transakcijske analize iz celotnega body of work, njegov način podajanja, njegova logika in se pravi artikuliranost v podajanju, je tista, ki je zlata vredna in ki je neponovljiva in je njemu unik, njemu lastna. In se mi zdi, da je meni to sedel, na moj možgan in kako jaz razmišljam in kako jaz govorim, kako si jaz razlagam stvari. Vsak ima en svoj tok. Tako da to je, kar se tiče Zorana, zakaj je on tako valuable, da ne govorim. Se pravi, vsaka njegove knjige pozna, kako te on pelje skozi neko tematiko, ali pa če pogledaš njegovo knjigo, ne vem, Emocije, Zorana Milivojevića, kako on opiše vsako emocijo posebej in kako je to razdelil, že sam sistem, kako se ga je lotil, in kako razloži emocije, nastanek in tako da, mislim, to je pač veliko. In kako je to v bistvu kompleksne stvari, tisto, kar je seveda umetnost, naredi tako, da lahko bereva to in jaz in ti, ki se s tem ne ukvarjaš, recimo, in ti bo to valuable in to knjiga, ki imaš vedno lahko pri sebi in ti bo vedno, recimo, Ampak ne govoriva zdaj o Zoranu, skratka, kaj sva zdaj rekla, se pravi transakcijska analiza, pa te različne smeri, se pravi ta neka direktivnost in jasnost in ne šparati človeka, da on pa se bat za njegovo krhkost, ker smo resilient, ker smo odporni, ker če nismo otroci ali pa prizadeti, imamo sposobnost,
nositi odgovornost za svoje dejanja, Ja. a ne, in lahko tudi prenesemo, a ne, da rečem, a ne, se to pa je potem znotraj odnosa, ki je vzpostavljen in je temelji na zaupanju in temelji na zavedanju, da sva I'm ok and you're ok, a ne, to, kar že sama transakcijska vzpostavlja, to naredimo znotraj, ko začnemo delati s klientom, a ne, in ko je enkrat to vzpostavljeno, potem je tudi seveda neka konfrontacija, če tudi je direktna, a ne, jo klient tudi lahko spreme in razume, da prihaja iz, če hočeš, dobronamernosti. Ne.